sedmi uri zjutraj se je množica novinarjev in fotografov zbrala v centru splošnega letalstva na letališču Jožeta Pučnika, odkoder bi moral ob osmih na skoraj 100 tisoč kilometrov dolgo pot okrog sveta z ultralahkim letalom Pipistrel Virus poleteti Matevž Lenarčič. Pa smo čakali za manj, saj je moral organizator zaradi težav z instrumenti, ki kažejo nivo olja v letalu, odhod prestaviti. Kako ste spali danes po noči? Je bila nestrpnost velika? Izjemno dobro, ne, ker nisem nec spal, ne, ker je bil tukaj še problem s papirje, ne, da se ni dal. Ne. Polet ste večkrat morali preložiti sedaj za zadnji dni zaradi slabega vremena. Pa glede na to, da boste potem leteli čez cel svet, se bo verjetno pojavljala večkrat takšna situacija. Ja, v bistvu se pojavi situacija za takšno letalo, ki se pač ne da leteti. Ne. To ni potniško letalo, ki se z vse primerja skoraj, ne. Ampak je treba vreme spoštovati, ne. In biti malo ponižen. Ne. Tako da v Ajdovščini je bilo dva dni nazaj pač zabito, ne. In v tem letnem času je letenje v oblakih, pomeni, da letalo zamrzne in pač pade dol. Ne. Tako da je treba spoštovati to, ne. In zato se ni dali. Ne. Če se bo na poti podobno zgodil, bomo pač počakali. Ne. Z glavo skozi ne gre, ne. Letalo bo najvišjo hitrost 300 km na uro dosegalo na velikih višinah. Sicer bo znašala hitrost letenja okrog 250 km na uro. Virus je sposoben leteti v temperaturah od minus 50 do 50 stopinj Celzija, opremljen pa je tudi s padalom za reševanje letala. Koliko priprav je bilo potrebnih za takšen podvig in kako ste se pripravljali? Ja, dve leti sigurno, ne. Eno leto pa 100%, ne. Tako da priprave so pa fizične, itak niso problem, ker sem skozi aktivn, ne. Psihično je pa na ta način, da človek preštudira, kaj na poti ga lahko čaka, ne. Kaj ga ne more, kaj ga lahko preseneti, ne. In pol, presenečenja niso usodna, ne. Tudi kakšna posebna dieta, glede na to, da treba paziti na vsak kilogram? S tem nimam problem, ker sem že 25 let vegetarijanc in priporočam vsem ostalim, da postanejo vegetarijanci, ker pobijamo milijone in milijone živali vsako leto brez potrebe. Najtežja etapa vašega potovanja bo katera? Najtežja bo tista, kjer bo najslabše vreme. Ne? To se lahko zgodi v Sloveniji ali pa kje druge. Nekje mogoče je bolj pogosto slabo vreme kot naprimer Antarktika, Himalaja in še kje. Ne? Lahko imaš potem idealno vreme in v Sloveniji slabo, ne? Tako da nikoli se ne ve, treba je pač prekalkulirati informacije, ki so na voljo in se odločiti. Odločitev v aviaciji je načeloma zelo lahka, ne? Je samo levo, desno, gor, dol, naprej, nazaj, ne? To se moraš odločiti. Ne? Ampak da do tega priješ, da prav odločitev moraš imeti ogromno informacije in pa nekaj znanja. Ne? Slišali smo več tisoč kilometrske doseg letala, se lahko vseeno zgodi, da vam goriva zmanjka, kaj storiti potem? Ja, letalo dejansko s polno obremenitvo še ni bilo testirano in pričakujem danes trenutek resnice, tako da kalkulacije kaže, da bi mogla teči 4000 km brez pristanka in upam tudi, da bo tako. No. Kot smo izvedeli, je bilo logistično najtežje zagotoviti gorivo na Antarktiki, saj ga na lokacijo pristanka dostavi ladja, ki je na pot krenila že pred več meseci. Avtopilot je ugrajen, ne? Težava teh avtopilotov oziroma lahkih letal je v tem, da takrat, ko bi ga res rabo, ga moraš izklopiti. Večino zanima, kako upravljate potrebo med letom, je to kaj? Ja, od spred pa vzad. S tem, da se vzad ne da. Ne. Kakšno opremo upravljate za fotografiranje, glede na to, da boste tudi fotografirali? Malo PR-ja za Nikon, ne. Sicer jih namaram Nikonov, enostavno zato, ker so zelo dragi, ampak so pa vrhunski. Ne. Tako da imamo vso opremo Nikonovo, profesionalno. Nikon je tudi posodil en aparat za rezervo, tako da hvala in jaz verjamem, da bojo fotke super. Napaka na letalo je medtem odpravljena, polet pa bi se naj pričel v nedeljo ob 7:30. Po ljudskem pregovoru, da ima vsak slab začetek dober konec, želimo Matevžu varno popotovanje ter srečno vrnitev domov tudi v uredništvo večer.com.